Počaščen sem, da sem lahko danes na tem kraju, kjer je naš vojak Jožef Šimčik, domoljub in veliki Slovenec, izgubil življenje. V želji, da prepreči transportnemu sovražnemu vozilu jugoslovanske armade zapustiti kasarno in z sovražno delovati proti razoroženem slovenskem narodu. V imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve občinskega odbora Maribor vas prisrčno pozdravljam. Dragi meščani in meščanke Maribora, ki s svojo prisotnostjo dokazujete, da ideali Jožefa Šimčika še živijo. Posebej bi pozdravil vse tiste, ki ste tukaj danes, bili pa ste tudi tistega usodnega dne 24. maja 1991. V posebno veliko čast pa mi je, da danes so tukaj z nami predstavniki slovenske vojske iz vojašnice generala Maistra, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, gospod Tone Korošec, pekerski veteran in poslanec državnega zbora Franc Breznik in mestni svetnik in predsednik mestnega odbora SDS Maribor, dr. Gregor Pivec. Za nas bodo danes spregovorili nekaj besed. Gospod Korošec, prosim. Spoštovani prisotni, pesnik Otun Župančič govori in toži o štirih plemenitih slovenstva, o Celovcu, Mariboru, Gorici in Trstu. Zgodovina je hotela, da smo zgubili vse tri velike menike, ki so postavljajo mejo, kjer so slovenske korenine, kjer je bil naš rod. Ostal nam je le naš Maribor. Mar je res ta usoda le zgodovinsko naključje? Dogodki zadnjih 100 let izključujejo taka naključja. Mesto, ki mu je usoda namenila poslanstvo neuklonljivosti, je prežeto s preprostimi, skromnimi, delovnimi, klenimi štajarci, ki svoje biti ne skrivajo in jo, če je le potrebno, tudi odločno pokažejo. To o neuklonljivi Mariborčanih so vedeli že Turki, zato so se Mariboru nadaleč izognili. To je spoznal Maister, ki je prav v tem mestu sa svojo vojsko pokazal, kaj je junaško domoljubje. Hrabrost in junaštvo so pokazali številni talci in mučeni meščani v porušenem mestu, ki so morali umreti za svobodo. Leta 91 se znova prebudi uporniški duh neuklonljivega mesta. Zaradi pomankane orožja, ki ne bilo ukradeno, se je zbudilo ljudstvo, ki mu volje in želje po svobodi ne može vzeti.
Vsi smo postali sinčiki, ki nam tudi smrt ne more prekiniti želje po svobodi. Otroci, mladina, delavci, intelektualci, starci, vsi so postali vojska, vojska nepremagljivih upornikov. Ne le vojaki teritorijalne obrambe in tedanje milice, vse mesto je postalo utrdba pred agresorsko vojsko, ki ni nihče maral. To je mesto, ki se ne kiti s herojskim nazivom. To je mesto, ki je vso zgodovino neuklonljivo. To je naš neuklonljivi Maribor. Od štirih teh menikov leta nam je ostal, po duši zvest in srcu trden, narod, ki biva tod, slovenstva ni izdal. Doktor Pivec. Spoštovane gospe, gospodje, spoštovani domoljubi. Takšen nagovor in to srečanje je lahko zgolj osebno. Osebno vsak od nas drugače razume, drugače dojema in drugače sprejema dogodke, ki so bili takrat. Leta 90, leta 91. Zato mi dovolite, da bom v tem svojem nagovoru malo osebno. Zdi se mi, da smo lahko srečna generacija. Srečna generacija smo lahko za voljo tega, ker smo tudi v našem Mariboru dočakali in doživeli sanje naših prednikov. Moj rod, ki živi tukaj v tem mestu 250 let, me je vzgajal v klenem slovenstvu. Spominjam se pripovedi na svojega pradeda, deda, ki sta bila pa trdna Slovenca. Tudi sam priimek govori o tem, čeprav je majčkeno čudno. Ta dva, ded, praded in ded, sta seveda v ta naš rod vcepila občutek na eni strani za slovenstvo, na drugi strani za slovensko literaturo, na tretji strani za trdno delo, na četrti strani za slovensko kulturo. In vnuk oziroma pravnuk je dočakal to, da živi v samostojni Sloveniji. Zato sem zelo srečen človek. Vse težave, ki so z nami, pred nami in ki so bile za nami, je mogoče premagati za to trdnost. Slovencem tukaj v severovzhodni Sloveniji, na Štajerske, nam te trdnosti ne manjka. To smo dokazali tudi v zadnji osamosvojitveni vojni. Na žalost je bila ta tudi krvava. In današnji spomin na to je del tega našega skupnega spomina, pa tudi našega skupnega ponosa. Zato se pravzaprav veselim teh dnevov, ki so pred nami, ko bomo lahko poglobljeno proslavljali in se spominjali teh dogodkov. In zato sem tudi danes tukaj in zato sem tukaj, da vam želim vse dobro, da vam želim, da boste to, kar se je zgodilo, znali ceniti, spoštovati, predvsem pa biti ponosni na to in v tem našli tudi energijo za prihodnost, za prihodnje delo. Vse dobro vam želim in dobro in veselo praznovanje, ki nas čaka. Gospod Breznik.
Najlepša hvala za povabilo. Spoštovani zbrani, spoštovani svojci umrlih in padlih v vojni za Slovenijo, spoštovani pripadniki teritorijalne obrambe, spoštovani pripadniki slovenske vojske in spoštovani domoljubi. Tudi sam, če bi rekel nekaj osebnih stvari, sem imel čast, imel sem privilegij in neka simbolika je spremljala tudi moja družina, da je bil dedek majstroborec, da se je boril takrat leta 19 za naše meje, kot je rekel danes gospod Korošec, za naše meje našega slovenstva, da je pradedek bil en izmed prvih Slovencev, ki je izobesil nedaleč od tu v Lenartu prvo slovensko zastavo in da sem sam bil pripadnik 710. učnega centra v Pekrah. Zadeve takrat niso bile lahke. Kot veste, mednarodna skupnost našega procesa osamosvajanja ni priznavala. Bistvena razlika med vojno, med zadnjo vojno, s katero smo dobili samostojno in Evropsko Slovenijo, torej svojo samostojno državo, in tisto po leto ali pa v drugi svetovni vojni je ta, da v tej vojni smo ostali sami, brez zaveznikov, prepuščeni samemu sebi. V tej vojni nismo zgubili koščka slovenske zemlje in po tej vojni se nikoli nismo maščevali tudi ljudem, ki so zavirali osamosvojitev in ki nam niso hoteli podariti te države. Imena, kot so na tej plošči, gospoda Josipa Šimčika, gospoda Roberta Hvalce, gospoda Adama in imena ostalih več kot 60 padlih v tej vojni za Slovenijo, so imena, ki bodo zapisane v korenine slovenstva in tudi v korenine ustvarjanja slovenske države. Nikoli jih ne bomo pozabili. V življenju vsakega posameznika, preden odide iz tega prvega dela svojega poslanstva, se navadno vedno sprašujemo vsak pri sebi. Kaj počnem, kdo sem, katera so dejanja, po kateri se mi bodo ljudje spominjali. Katera so dejanja, po kateri se bomo spominjali gospoda Josipa Šimčika. To so dejanja ljudi, ki so nas kot vojake, kot častnike, počastnike, ki smo bili v 710. učnemu centru, branili z golimi rokami. To so ljudje, ki so dokazali, da upornost, odločnost, ozemlje, katero so branili že tisočletja, naši rojaki, da ne bomo prepustili druge. Ti ljudje so vzeli usodo v svoje roke, zavedali so se zgodovinskega poslanstva. Ta država je v tistih majskih dneh in kasneje tudi v junijskih, ko smo pričeli svojo najbolj svetlo vojno, rodila številne junake. Številne junake, ki so vsak dan premagali strah, ki so sklili z ljudstva in ki bodo, kot sem rekel, zapisani v korenine slovenstva in v korenine slovenske državnosti. Josip Šimčik, človek, ki je zjutraj 24. maja, točno na današnji dan, pred 25. leti vstal, po vsej verjetnosti ni vedel, da bo tisti dan prva žrtev tega osamosvajanja. Človek, ki je z življenjem plačal svojo odločnost, človek, ki se je z življenjem dobesedno z golimi rokami oprl, oklepnikov Jugoslovanske ljudske armade in vsem tistim, ki so bili takrat v centru, dal potrebno samozavest. To samozavest je iz tega Maribora, iz teh prebivalcev, ki so tistega 23. in 24. maja se opirali z golimi rokami, ne samo z orožjem, na tisti Bezjakovi ulici v Pekrah, v Radvanju, Razvanju, v Mariboru, v Slovenskih goricah in tudi med vojno, med Kogom in med našim primorskim delom naše domovine izkazovala, da smo Slovenci neverjetni. Da smo bili samo takrat najbolj enotni, ker smo si resnično imeli svoj cilj, torej postavitev svoje lastne države. Zato sem danes hvaležen. Hvaležen sem privilegijo, da lahko 25 let nazaj kot nabornik, danes tukaj kot poslanec državnega zbora, se zahvalim vam, svojcem, ki ste zgubili svoje najdražje, tistim, ki ste branili nas, tistim, ki smo branili slovensko državnost
predvsem pa tistim ljudem Maribora, Radvanja in Razvanja in ostalih delov severovzhodne Slovenije, ki ste dali prepotrebno samozavest za končno odločitev, za razglasitev samostojnosti in za našo veliko zmago. Ta vojna je bila najbolj svetla, v tej vojni smo za velik cilj zgubili najmanj ljudi in ti ljudje bodo ostali, kot sem rekel, zapisani z zgodovinskimi besedami. Naj tako ostane, naj se slovenski narod vedno spominja Josipa Simčika, gospoda Adama, gospoda Hvalca in več kot 60 žrtev te naše najbolj svetle vojne. Slava jim in naj ne bodo nikoli pozabljeni. Najlepša hvala. V spoštovanje vsem padlim, vas bi prosil za minuto molka. Mir, čas je bol, zdrav. Sedaj pa prosim predstavnika Slovenske vojske in gospoda Breznika, da položita venec. Mirno. Časti, pol, zdrav. Slovinacem, Slovinacem, Slovinacem,
smim Slovinacom, Slovinacom. S ponosom reći smim Slovinacom, Slovinacom. Rad vam bi se zahvalio da ste tudi vi s mano danes počastili gospoda Josefa Šimčka. Hvala. Mirno. Na, prej.